Pred desetimi leti nam je še uspelo zapisati pričevanja Malmarjevega Franceta, enega izmed ustanoviteljev takratnega vodbenega odseka pri cerkniškem gasilskem društvu. 70 let mineva, obdobje enega človeškega življenja. In izvenela je tudi koračnica Tabor, ki jo je pred drugo svetovno vojno napisal Janez Fidrih pod naslovom Cerkniški marš. Janez Fidrih pa je tudi edini še večji član godbenega podmladka iz daljnega leta 1924. Bil je tudi 4 leta njen dirigent in je dirigiral tudi ob tej svoji skladbi. Janez Fidrih pa je tudi prvi cerkniški godbenik, ki je svoje delo na tem področju nadaljeval tudi poklicno. Današnja prireditev je, čeprav je posvečena jubileju, tradicionalna. Lahko bi jo imenovali jesenski večer s cerkniško godbo ali pa večer z godbo, mažoretkami, starimi slikami in zdravico. Lahko bi bila prireditev kar tako, pa naj ostane budnica. Za danes, za malo spominov na 70 prehojenih let in budnica za čas tja do leta 2001. Je to zaključna prireditev v okviru niza drugih, ki smo jih v teh dneh pripravili v Štalci, glasbeni šoli in galeriji Krpan. Ob jubileju pa se godba predstavlja tudi s knjižico in kaseto, ki je prav take vrste in take glasbene skupine, ki je prva take vrste in take glasbene skupine iz cerkniške občine. 70 let je malo. Še posebej ne za ansambel, ni malo, še posebej ne za ansambel, kot je godba, ker je delo ljubiteljsko in zahteva veliko truda, strpnosti in odpovedovanja. Cerkniška godba je v teh 70 letih doživljala vzpone in padce, uspešna in manj uspešna obdobja in dozorevala ob 70. obletnici v velik, vzoren in glasbeno uspešen kolektiv. In zato danes s ponosom praznujemo. Z godbinim življenjem in z delom je povezana cela vrsta ljudi, večina je že sklenila svojo življenjsko pot, nekateri pa so danes tudi tu med nami. Tu še posebej in tam še posebej velja naš pozdrav. Častima članama društva Jožetu Loku in Janezu Stasemanu in vsem starejšim godbenikom, dirigentom Alojzu Matičiču, Ivanu Lavriču, Janezu Fidrihu in Milanu Matičiču, skladateljem Vinku Štruclu, Juretu Robežniču in Mojmiru Sepetu, predstavnikov občine Cerknica, ZKO Cerknica, Zveza slovenskih god in predstavnikov god iz Postojne, Logatca, Vrhnike, Idrije in Roške Kovinoplaske. Večer smo razdelili dva dela. Prve se bomo sprehodili skozi zgodovino godbe in spoznali tudi glasbo, ki je bila tipična za tisti čas. V drugem pa se bomo predstavili pisano godbeno dejavnost. Kako je godba živela in delovala pred vojno, smo v drobnih obrisih spoznali na začetku. Bila je dobro organizirana in zgledno vodena. Skratka, ena najboljših na Notranjskem.
Združba dobrih vodcev in razposajenih veseljakov in tovaršev. Po vojni pa je morala vodba začeti pravzaprav znova. Vse so v vojni bili uničeni skoraj vsi inštrumenti in tudi drugi inventar. S tem časom je povezano neutrudno delo Ivana Drevika, priljubljenega Žana. Bil je deklica za vse. Dirigent, tajnik, vodja in učitelj. Telo in duša vodbe. Udje pa so igranje. Najraje, kar je za vodbo normalno. Poračnice. In češke vodbe in skladbe so bile še posebej priljubljene. Med njimi tudi Fučikov, Florentiner, Marš.
začetku 60-ih let kriza in kasneje začetek dela z mladimi. Kako privabiti mlade v godbi? Na veselicah so igrali drugačni ansambli, pogrebi niso ravno prava spodbuda mladim ljudem in v zraku in med mladimi ameriška muzika. Ivan Lavrič je imel posluh za to. Zabavnimi melodijami je znal privabiti celo vrsto mladih in grivih in tudi nagajivih fantov, ki so bili pripravljeni svoje znanje preizkusiti tudi na tekmovanje. Tu se začenja strmi vzpon cerkniške godbe, ko svoje delo predstavljajo tudi že na pogostih koncertih. Lahkotnejša, včasih že tudi revijalna glasba je vse bolj širila tudi krog poslušalcev in ljubiteljev te muzike. Značilna za ta čas je enostavnejša, lahkotnejša ameriška skladba La Planta. Jeseni 1981 leta se je namreč začelo izobraževanje godbenikov v glasbeni šoli in od tu dalje tudi hitra, kakovostna rast godbe. Marsikdo iz teh generacij godbenikov je stopil tudi na poklicno glasbeno pot. Nastopi na tekmovanjih in prvi odmevnejši uspehi.
Tone je bil nežna, lirična duša in godbeniki se ga še posebej radi spominjajo ob skladbah, kot je Gregorčeva Vaška suita. Skladatelj je godbo priredil po motivih slovenske ljudske pesmi in iz tega obsežnejšega dela bomo slišali uvod, Priblino in Vojaki se vračajo. Thank you.
Trdne so bile godbene osnove, ko je v 80-ih letih prevzel dirigentsko mesto v godbi Milan Matičič. To ni bilo njegovo prvo srečanje s cerkniško godbo, saj je v njej pravzaprav začenjal svojo glasbeno pot, ko je cerkniške godce konec 60-ih let vodil njegov oče Adolf. Prav ta dirigent, Milan Matičič, je znal svoje strokovno znanje in bogate izkušnje pri profesionalni godbi, kar najbolj uspešno prenesti na trmaste notrence. Ti so namreč bolj individualisti, kot slikari na primer, o katerih govori naslednja skladba. To je zahtevna, tekmovalna skladba, katere vsak stavek je posvečen znanemu holandskemu slikarju. Poslušali bomo prva dva, posvečena Rubensu in Van Dyku. Štirje slikarji. Thank you.
ambicije so porasle. Naučiti se je bilo treba, kako se študira skladba, od note do note, od takta do takta. Ure trajajoča ponavljanja pa so bila pozabljena, ko je na nastopih na tekmovanju izzvenela zadnja skladba. Z dobrim nastopom je vse poplačano. In tako od najboljšega orkestra v najnižji težavnostni stopni do srebrne plakete v prvi težavnostni stopni v letošnjem letu. Med številnimi priznanji pa je tudi priznanje za najboljše izvedeno skladbo na tekmovanju slovenskih godb leta 1988. In to je Vinka Štrucla, Bagatela. Thank you.
Godba pa ni žela priznanja samo na tekmovalnem področju. Številni nastopi in kakovostna rast nista ostala brez odmeva tudi drugje. Družbena priznanja, vabila na nastope doma in v zamejstvu in predvsem množičen odziv domače publike so bili godcem vedno močna spodbuda za nadaljne delo. To pa pri takem ansamblu, kot je godba, ne se stoji samo iz igranja. Društveno delo je dokaj pisano, to bomo videli v drugem delu našega večera. Posebej pa mladi godbeniki dobijo za prizadevno in izjemno uspešno delo v društvu plaketo Milana Rudolfa, poimenovano po mladem, tragično preminulem trobetarju cirkevne godbe. Priznanja bo letos podelil najstarejši član godbe, član zdaj daleč najdaljši godbenim stažem, organizator ter dramator in sploh sinonim za cirkniško godbo Tone Urbas. Letos bosta priznanje prijela Lucija Strle in Tadej Jerman. Listka, izhaja iz vrste uspešnih flautist glasbene šole Cerknica. Godbo se je vključila leta 1989, najprej igrala flauto, ko pa je orkester v svoji kakovostni rasti potreboval pikolo, se je prekvalificirala. Z odličnim obladanjem tega inštrumenta je pravi ponos godbe. Je tajnica godbe, svojim delom na vseh drugih področjih pa je pravi vzor vsem mladim, pa tudi starejšim godbenikom. Tadej Jerman, baritonist. Iz drobnega, skoraj plašnega fantiča, ki je komaj pihal bariton, se je Tadej z veliko vztrajnostjo in trdim delom razvil nosilca baritonske linije. Veselje do glasbenega dela pa ga je pripeljalo do odločitve za poklicnega glasbenika. Tadej ne manjka na nobeni delovni akciji, okrog njega pa se zbira vsa godbena mladež. Thank you.
Posebej za cerkniško godbo in njen jubilej sta z Mojmerom Svetom napisala in aranžirala presenečenja na vrhu Nebotičnika. Cerkvica pa nima Nebotičnika, ima pa hleve in štale, tega Ljubljanci nimajo. Ljubljanci nimajo in tudi nimajo male gase, kjer je bil njega dni drugo slovnev. A so ga godovniki kupili in preurodili že pred vojno za svoje potrebe. Ime pa je ostalo Štalca. In je godba dobila nove prostore in so ti postali majhni, ime pa je ostalo Štalca. Vadimo v Štalci, dobimo se v Štalci, gremo v Štalco. Vinko Štrucel pa je za cerkniško godbo napisal nekaj skladb. Rakek, Patek smo že slišali. In eni izmed njih so dali godcu naslov Štalca. In ker je letos jubilejno leto, še 94. Poslušajmo. Štalco 94. Thank you.
Ena najbolj priljubljenih godbenih prireditev je novoletni koncert z gosti. Najpogostejši gost teh koncertov pa je bil igralec in prijatelj godbe Boris Kralj. Boris si je vedno zelo želel, da bi igral tudi dirigenta. To se mu ni uresničilo ne v gledališču in ne v filmu. Ampak šele doma na Poljanah, ko so mu godci ob 60-letnici zaigrali in je lahko dirigiral. Želeli smo, da bi dirigiral tudi letos tu, pa se je žal zgodilo tako, da ni mogoče. Njemu zahvalo, vam pa v veselje, radetski marš. Za dobre nas je stavljeno.
vsaj bilo je tako. In je še, v crniški voci so med boljšimi v tem elementu obrodne dejavnosti. Pravijo, da tako dobro poradajo, kad so v prvi vrsti predvsem dekleta. Delo godbe pa se je v zadnjih letih predvsem razširilo. Pojavljajo se nove skupine, ki so zrasle iz godbe, ali pa se režejo na njeno dejavnost. Tako je nastala tudi skupina rogistov. Danes jih bomo slišali tu prvič na taki prireditvi. Thank you.
okus in godba. Cerkniška godba in cerkniške mažoretke in Brazil.
višku ali pa, ko je najlepše. Cirkuška godba je v svojem 70-letnem delu dosegla nekaj takih viškov. Z njim je povezano tudi delo dirigenta Milana Matičiča. In pravi, da je bilo lepo in da je lepo in da je bilo obdobje pod njegovim dirigentstvom uspešno, pričajo rezultati. In takrat je treba iti, pravi dirigent Milan Matičič. In ob tem slovesu bo govoril, kdo drug, Tone Vrbas. Z današnjim koncertom zaključuje svoje dirigentsko delo Milan Matičič. Ko je poprejel v letu 1987 za dirigentsko palico, godbeniki niti slutili nismo, da bomo že v naslednjem letu najboljša godba na tekmovanju slovenskih godb v Žalcu. Uspehov s tem ni bilo konec. In sedaj, danes, s ponosom lahko rečemo, da smo z letošnjim tekmovanjem v prvi težavnostni stopni morda presegli svoje načrte. Torej se lahko Milanu Matičiču, lahko za njegov trud in razumevanje notranjske duše, lahko zahvalimo. Dragi Milan, hvala za tvoje nesebično delo, v spomin na cetvico, kaj drugega, kot grafika Bojana Klančara, cetvica Rusi. So trenutki, ko beseda zastane, zato mi dovolite, da ob tej priliki preberam nekaj misli. Najprej se vam, kot bilki, zahvalim za sodelovanje, za tisto človeško in glasbeno vez, ki je nastajala teh polnih 7 let, odkar sem s temi sledili. Tudi takrat, ko sem bil do vas zelo zahteven, s temi svojo delovnostjo, in notraj strukturno pokazali, da ste sposobni zaigrati tehnično izredno zahtevno skladbo. Skupaj smo se veselili uspeha. Hvala tudi zvesti publiki, brez katere naši uspehi ne bi bili popolni. Prav tako tudi vsem tistim, ki ste nam kakorkoli pomagali. Prepričan sem, da boste način dela, ki smo ga skupaj gradili, še naprej spopolnjevali in prepričan sem, da bomo še naprej ostali prijatelji, saj nas druži ljubezen v glasbi. Hvala lepa. In za konec zahvala. Najprej seveda vsem starejšim godbenikom, zlasti tistim, ki so dolga desetletja, zlasti pred
drugo svetovno vojno in po njej premostili težave na to dirigentom in najbolj seveda sedanji generaciji godbenikov. Kot se za zaključek... Kot se za zaključek in posebno godbo spodobi seveda zdravica na jubilej in za naprej. Morda na 80-letnico, torej na 2004. leto. Časi so rekli, da se 2000 ne bo pisalo, potem pa še in še. Če se bo pisalo, potem bo godba prva s zbudnica za 2001. Vabim na koncu vse starejše godbenike, ki so med nami, vse dirigente na kozarec za zdravico. Še prej pa hvala vsem, ki so nam pomagali. Danes še posebno vsem sponzorjem, hortikulturnemu marketingu z lepim cvetjem. In seveda vam, vala, najlepša hvala, spoštovane gledalke in dragi gledalci. Torej, na zdravje. Pridružite se nam ob posnetkih cerkniške godbe z kasete, ki so jo izdali ob jubileju. In če vam je bilo všeč, in če vam je všeč, si te jesenske in žegarazinske večere pogrejte tudi doma z glasbo cerkniške godbe. Vse je dosegljivo. Srečno! Продолжение следует...